Ja, zdaj, glede na to, da jedro ekipe se menja, pri deklicah spanjajo letnih 96, da sta kar dosti dela. Ne. To je generacija, ki smo začeli z njo delati 3 leta nazaj. Če se pomislim na prve tekme, da bi bilo zelo težko. Ne. Ta dekleta smo praktično nekako morali se staviti skupaj zaradi članske ekipe in so bile prve tekme za njih zelo težke. To so bile začetnice. Ne. Tako da v tem času smo speli to, da je res pravi zadevo, da smo bili v letošnji sezoni z to ekipo nekje na 9-10 mestu. Za drugo leto pa probamo nekje ta nivo zadržati. Ne. Moramo vedeti, da prihajamo iz majhnega kraja. Ne. Na šoli imamo nekje na razred 10 deklet, katera niso vsa športno nadarjena. In s temi pripadnimi dekleti, ki jih je, probamo narediti čim več. Veliko pomoč nam je zdaj sodelovanje z šolo Prižnikov Zavorance, ki smo kar nekaj deklet pridobili. In tako da to število deklet spravimo nekje 10-15 na trening in za tekmovanje, da lahko to nekako speljamo. Ste se kdaj morda pri tekmah zalotili, da dajete preveč upov samo na eno igralko? Oziroma, ali veste morda, zakaj se to dogaja tudi nehote včasih? Ja, ko bom rekel, ne, vsak trener verjetno ima, mora imeti igralko, ki mu v določenem trenutku mora privesiti tekmo. Ne. Lahko se naredi, da ena žoga odloča o zmagi. Ne. In če nimaš tega že prej pripravljenega, tudi punce imaš kakšna drugače energija. Vprašanje, če ti lahko to uspe. Ne. Moraš, jaz mislim, da moraš imeti nekoga, ki bo potegnil v tem trenutku. Ne. Zdaj, če je to pravilno ali ne, jaz mislim, da. Je pomembno, da imaš nekoga ali pa 2-3 igralke, ki so sposobne ti privesiti v teh trenutkih tekmo. Ali sicer pripravam na tekmo posvečate veliko časa na treningih ali se bolj osredotočate na katere druge zadeve na treningih? Kaj vam je najbolj pomembno? Ja, meni v tem trenutku na samo tekmo se ne pripravljamo kaj posebej. Ne. Jaz vedno puncem povem, da probajo na tekmo dati svoj maksimum, da te stvari, ki jih vadimo, znajo in da jih probajo tudi na tekmi izvesti. Pravim tudi, da morajo tekmi uživati. Ne. Ni vedno vse zmaga. Lahko so pohvaljene, pa pride poraz in ravno tako dobro odigrajo. Ne. Cilj je, da imajo neko aktivnost in da s te aktivnosti tudi druge stvari bolje delajo. Ne. Kdo pa se vam zdi, da jim daje največjo spodbudo pri boljšem igranju? Ja, zelo, bom rekel, dekleta so zelo dobre prijateljice med seboj in nekako ena drugo spodbujajo. Tako da jaz mislim, da je klapa tista, ki jih drži skupaj, druženje in pa s tem, ne, če pride zmaga, jih to motivira še za boljše delo. Treninge imate pa sicer v predvsej novi dvorani. Kako ste sami zadovoljni z njo? Ja, dvorana, tu dvoje imamo zelo dobre v tej dvorani. V tej dvorani sicer treniramo dvakrat tedensko po uro in pol. Te dva dneva sta torek in pa četrtek. Potem pa imamo še na osnovni šoli, ki je manjša telovadnica, 3 treninge po 1 uro.